Dobro jutro! Boki! Kaj zdaj? O, dobro jutro, kaj pa ti tu? Ja, gum imenujem. A ja, jaz sem, ja. Točno, gume Ribenca. Ribenca? Ne, Portorož. Ne, Ribenca na Dolenjskem. Boš ti meni pomagal tole zrihtati? E, pet boš pomagal. Zdaj je že tak čas. Ja, se boš pomagal. A imaš kaj za obleč? Imam, vse imam. Janu, kaj ću povedati, ja vedno priden, delaven, pošten, izvrsten harmonkar, kar se čuti tudi v naših skladbah, predvsem pa mislim, da nekdo, ki se vedno lahko na njega zaneseš, pomagal ti bo in to je tisto, kar mislim, da res šteje. No. Ob njemu res nikoli ni dolg čas, nikoli mu ne zmanjka šal in za frkanci, tako da se imamo res na vajah, predvsem tudi zaradi tega zelo dobro. Dobra volja je, zdravilo za srce.